Hrvaško narodno gledališče HNK u Zagrebu je svojo litošnjo dramsko sezono začelo s gostujočim režiserjem Tomažem Pandurjem, ki se je tokrat lotil še posebej zahtevnega izziva in na dramske uprizoritve izjemno obsežnega romanistnega dela Vojna in mir. Gre za koprodukcijo HNK, Pandur Theaters in Maribora kot Evropske prestolnice kulture prihodnje leto. Dramska predloga je delo Darka Lukiča, Tomažu Pandurju pa ob strani stoji postava njegovih stalnih sodelavcev in soustvarjalcev, scenograf Sven Jonke Numen, dramaturginja Livija Pandur, hrvaški igralec Livio Vadurina in glasbeni duo Silence. Mednarodne koprodukcije so prihodnost gledališča, sploh v časih, ki jih živimo, v težkih časih recesije in krize vseh vrst, se mi zdi, da gledališče kot živ, dinamičen organizem mora delovati na povezovalen način. Mednarodne koprodukcije so prav gotovo tiste, ki bodo omogočile preživetje gledališča v tem smislu in HNK se je dejansko pokazal kot fantastičen, odličen partner. Premiera v Hrvaškem narodnem gledališču je zame seveda velika stvar. Pokazalo se je, da je inštitucija te vrste, ta avstro-ogrska, stara gledališka inštitucija, tista, ki sledi izzivom časa in pod vodstvom direktorice Ane Lederer se mi zdi, da je se dejansko preobrazila v eno od zelo dinamičnih, vizionarskih gledaliških hiš Evrope. Največja prednost HNK-ja v Zagrebu je umetniški ansambel. Moram reči, da gre za izjemen igralski ansambel, da gre za izjemne igralce in redko kdaj se zgodi režiserju, da ima na odru 20 dejansko veličastnih igralcev in ki so v procesu, v kreativnem procesu za vojno in mir dajali vse in so kreirali to predstavo. Brez ansambla te vrste, brez teh izjemnih posameznikov, kot so Pero Kvrgić, Goran Grgić, Livio Badurina, Milan Pleština in seveda Zrinka Cvitešić, med drugimi. Ti izvrstni posamezniki so pravzaprav delovali na cel kreativni proces kot nekakšen virus. Gre za izjemne umetnike, izjemno ekipo in za takšno predstavo, kot je Vojna in mir, je resnično potrebno preseči tudi svoje osebne predsodke, limitacije in talent svoj kot tak pretvoriti osebno disciplino. In ko se to zgodi, takrat se mi zdi, da lahko dejansko posežeš po najvišjem. Vojna in mir, ki jo je v 19. stoletju ustvaril eden od velikanov ruskega realizma, Lev Nikolajevič Tolstoj, ni le roman na več kot 1000 straneh, ampak edinstvena, brezčasna epopeja ruskemu narodu. Pred bralcem ustaja ruska zgodovina v času vladanja carja Aleksandra I. in kasnejših Napoleonovih osvajanj Rusije. Tolstoj pa v ta zgodovinski kontekst umešča rusko aristokracijo ter njihov vsakdan v vojnem in mirnem času. A poglavitno vlogo pri Tolstoju igra resnica in le resnica. Mnoštvo junakov, ki jih zasnuje Tolstoj, Pandur angažira skoraj celotni dramski ansambl HNK.
Omenimo le nekatere. Goran Grgić kot Pierre Bezuhov, Pero Kvrgić kot knez Nikolaj Balkonski, Alma Prica kot Marija Balkonska, Livio Badurina kot sluga in drugi. Dualizem vojne in miru Pandur ustvarja z barvnim, črno-belim dualizmom skorajda asketske scenografije Numen. Beli neonski lestenci in bela prosojna zavesa, medtem ko je vse ostalo odeto v črnino. Tudi igravci. Razen mlade Nataše Rostove upodabljajo Zrinka Cvitešić, ki bosonoga in vihrava simbolizira upanje na boljši in svetlejši jutri. Umeščanje tematike neke vojne, pa če tudi že zdavnaj minule, na ozemlje, kjer je v 90-ih še divjala vojna vihra, odpira številne rane in med študijem same predstave v hrvaških igravcih prebuja morda zatajevane, a še vedno živo prisotne spomine na vojno. Vojna in mir je eno od tistih velikih literarnih del, velikih tem, ki me pač preganjajo, inspirirajo celo življenje. Zdi se mi, da je prišel pravi čas, da se na Balkanu, predvsem v našem čas prostoru, spregovori tudi o tej temi. Zdi se, da je Tolstoj pisan pravzaprav za danes. Zdi se mi, da govori celo boljše kot v času nastanka romana. Tolstoj je velik in Vojna in mir je ena od teh naslovov, se mi zdi, ki vznemirjajo stoletja in stoletja in bodo vznemirjale še naprej. Med hrvaškimi igravci gledalec opazi tudi znan obraz slovenskih odrov. Hladno in odločno grofico Rostovo namreč upodablja ikona slovenskega gledališča, Milena Zupančič. Dolga leta je hrepenela po tem, da bi nekega dne lahko sodelovala s Tomažem Pandurjem. Dolgoletna želja se je zdaj materializirala v Vojni in miru in postala realnost. Milena Zupančič prvič, paradoksalno prvič nastopa na odru HNK-ja po 20 letih odsotnosti iz prostorov bivše Jugoslavije, velika diva slovenskega gledališča in paradoksalno morala sva poiskati gledališče v tujini, da sva pričela sodelovati. Milena se je sjajno vključila v ta ansambel in mislim, da je to začetek enega čudovitega prijateljstva. Vsaka čast res Tomažu za pravzaprav pogum, da je mene kot edino nehrvaško govorečo igralko pripeljal v ansambel HNK-ja. In jaz čutim posebno odgovornost in seveda želim in se trudim čim bolje opraviči ta njegov izbor. Jaz bi bila kar nesrečna, če bi recimo v svoji igralski karieri zgrešila Tomaža Pandurja. Zelo sem vesela, da nam je končno uspelo delati skupaj. Sem seveda tudi zelo vesela, da se nam je to zgodilo v Zagrebu. No, treba je seveda reči, da kakšne posebne izbire za v Ljubljani niti nisva imela, mislim, da tako Tomaž ne kot jaz, nažalost. Vesela sem zaradi tega, ker Tomaž je svojevrsten gledališki mag. Je popolnoma drugačen režiser od ostalih, s katerimi sem delala, to je pa zame sijajno.
da slišim nove stvari, nove besede, nova navodila. On pač vedno ve natančno, mislim, da ima natančno sliko predstave, ki jo želi narediti in se tega tudi drži. Ampak, kadarkoli ima pa igralec kakšno idejo in mu jo predlaga, če bi mogoče kaj naredil malo drugače, je pa vedno, če je seveda ideja sprejemljiva in dobra, jo pa on vedno brez vseh problemov tudi sprejme. Zame je bilo seveda tukaj v Zagrebu sijajno, da sem spet bila malo skupaj s svojimi kolegi, ki se že dolg časa nismo srečevali. Po drugi strani pa seveda dvojno delo, ne, ker ni enostavno igrati v tujem jeziku. Ker ti o vlogi kot igralec se razmišljaš v maternem jeziku, ki je drugačen. Poudarki so drugačni v slovenščini, v stavku so poudarki drugi kot za isti pomen v hrvaškem jeziku. Tako da ne gre samo za akcente, za pravo izgovorjavo, gre enostavno za misel, ki jo je veliko, veliko težje povedati v jeziku, ki ni tvoj. Vsaka čast res Tomažu za pravzaprav pogum, da je mene kot edino nehrvaško govorečo igralko pripeljal v ansambl HNK-ja. In jaz čutim posebno odgovornost in seveda želim in se trudim čim bolje opraviči ta njegov izbor. Velikokrat sva se s Tomažem že pravzaprav dogovarjala, bila sva celo že skoraj dogovorjena, ampak vedno je tako neumno prišlo, da sem bila nekje drugje zasedena. Jaz sem bila namreč kar veliko zasedena v ljubljanski drami in nekako se ni in ni posrečilo, da bi najdel skupen pravi termin in pravi čas, no hvala Bogu, zdaj se je to zgodil. In to to še enkrat ne poudarjam, da bi mi bilo res neskončno žal, da bi šel ta moj igralski vek mimo brez sodelovanja z njim. Pa še nekaj zelo hecenga bom povedala, se to bolj za šalo, kot za res. Kako se neverjetno stvari čudno obrnejo, ne? Jaz bom zdajle čez 14 dni, še manj ali koliko, vse ne vem, bom pravzaprav uradno končala svojim igralskim obdobjem. Bom šla v penzijo in nikoli si ne mislila, pred kakšnimi 10, 15 leti, pa še manj, ne bi nikoli pričakovala, da bo moja zadnja premiera v vlogi aktivne igralke z Tomažem v Zagrebu, v HNK. Ampak življenje prinaša različna presenečenja. Avtorska poetika Pandurja se odpira vsaj na dveh nivojih. V uprizoritev namreč opelje izmišljen lik vsevednega pripovedovalca in nanemega opazovalca dogajanja, pokornega slugo, ki je pravzaprav ves čas prisoten nekje na odru, pa če tudi v ozadju. Pojavi se, obstane, prisluhne in nemo izgine.
vmes pa postori še kakšno služabniško nalogo. V lik se izvrstno uživlja Livio Badurina, eden od prvakov dramskega ansambla HNK. Zanje to zdaj 13. predstava, pri kateri sodeluje s Pandurjem. Z likom sluge pa Pandur spretno nakaže malega človeka, ki ga je Tolstoj vedno imel nekje v podzavesti. Mali človek, ki v nekem trenutku postane odločilna figura in iz svoje nevidnosti nenadoma postane viden. Ovo je 13. predstava zapravo u nekakvom kontinuitetu od 20 godina sa Pandurom i moram priznati da svaki novi projekt koji sam započeo s njim činio mi se najzahtjevnijim. Sad ovaj 13. po redu gdje se radi o ratu i miru, ja zaista mislim da ovo najzahtjevniji iz više razloga, u smislu jedne slojevitosti i življenja u jednom scenskom bivanju. Naime, uloga sluge koju igram u predstavi Rat i mir bazirana je kao tihi svjedok i promatrač, gdje cijeli roman, zapravo cijela dramatizacija, odnosno predstava od 3 sata, ulazi kroz moje uho i prolazi kroz srce. Na sličan način, onako kako živimo život, s tim da to što nam ostaje u srcu ili nas plaši ili nas čini hrabrima, da iluziju koja je oko nas, bilo da se radi o stvarnom životu ili kazalištu, nije toliko stvarna kako se čini. U tom smislu moja uloga na neki čudan pirandelovski zapravo način montira i istovremeno demontira samo kazališno zbivanje. Dodao bih da se u samom tom scenskom bivanju krije jedan moj osobni biografski element, a to je igrati slugu, igrati nekoga ko donese zastavu vojskovođi ili Nataši Rostovi da maramicu da obriša svoje uplakano lice, u najdoslovnijem smislu, zadire u moju biografiju, a ta je da sam nekad davno prije upisa na akademiju, kada sam sanjao o tome da postanem glumac ili ako to ne uspijem da barem upišem studij dizajna, radio sam kao scenski radnik. Dakle, imam to iskustvo bivanja na sceni u onim trenucima kad je zastor zatvoren i tada sam, sanjajući o tome da postanem glumac, ako se to ne dogodi, mislio da barem budem rekviziter, jer to mi se tad činilo ipak jedna stepenica više. Tako da je u ovoj ulozi utkana i jedna moja zapravo osobna priča koju evo živim i živjet ću sljedećih 10 dana svaku večer u Hrvatskom narodnom kazalištu. Diptihu Vojne na eni in miru na drugi strani pa Pandur doda še svoj finalni avtorski pečat. Najprej jasno nakaže, da je gledališče le iluzija in to izpelje tako, da Napoleon odvrže svoje čine in svoje oblačila in kot navaden človek sede pred gledalce. Sluga pa pri tem izjavi: poglejte, v kaj ste verjeli. Napoleonovemu monologu sledi padec zavese, a ne dokončen. Zavesa se namreč med samo predstavo večkrat razpira in zapira. In ko se gledalec že namiri, da bo zaploskal, Pandur preseneti še s svojim epilogom. Andrej Bolkonski in Nataša Rostova postaneta figuri dan današnjega poplitvenega vsakdana in čisto za konec sluga na oder kot televizijski moderator uvede še vse igralce, ki so pred občinstvom v več kot 3 ure trajajoči predstavi rastirali tančice zgodovine in osebnih usod, kot sta jih videla nekoč Tolstoj in danes Pandur. Zelo pomembno se mi zdi, da se na prostorih bivše Jugoslavije začnejo postavljati nova vprašanja. Če bo Vojna in mir sprožila v gledalcu, tako kot je v igralcih in v celotni ekipi, vprašanja, ki so esencialna, prava vprašanja, ki vzburjajo, ki vznemirjajo, mislim, da je predstava izpolnila svojo misijo. Zanimivo je, da
je proces nastajanja predstave na teh prostorih bil izjemen. Izjemen po vseh segmentih. Namreč spomini igralcev, ekipe, ki je delala na projektu Na vojno, so tako živi in tako dramatični in tako tragični pravzaprav, da se je včasih zazdel Tolstoj kot pravljica. Se pravi, da je življenje samo na Balkanu dosti bolj vznemirljivo, dosti bolj dramatično, dosti bolj tragično pravzaprav kot katerakoli literatura. In ustvarjati v tem okolju, kjer je spomin na vojno, na vojne grozote, tako prisoten, tako globok in so te rane tako globoko zarezane, to je bil poseben izziv in poseben privilegij. In zato mislim, da novo, moderno, sodobno gledališče mora nastajati tam, kjer je izražena potreba, tam, kjer gledališče ima smisel. In zato resnično upam in želim, da bo Vojna in mir izpolnila to misijo, ker je nastala iz potrebe in ne iz prestiža in ne iz kakršnihkoli drugih pobud. Gledališče danes nastaja iz potrebe družbe.